Kje ste, folk, dobrodošli v novem videu. Danes je na vrsti ponovno Q&A. Zdaj vam odgovarjava na vprašanja, ki ste jih zastavili na najnih Instagramih. In ja, gremo kar na prvo vprašanje. No, pa pojmo na kar najbolj viral vprašanje, oziroma na komentar, ki so ga vsi imeli, ki je vse zanimalo. Zakaj je Eva toliko jokala? Pa, a boš prva ti, ali bom prvi jaz? Ok. Začni, ajde. Jaz, ko sem se odločila za to, pač, če grem v kmetijo ali ne, moj razlog je bil, da grem, če grem z mano na ic. In razlika je, če se pripravljaš za it notri sam ali pa v dveh. In glede na to, da sem se pač jaz pripravljala, da greva skupaj, mi je bilo zaradi tega še toliko težje. Mogoče je bil tudi to razlog, ker se je to zgodilo že takoj prvi teden. Itak sem pričakovala, da prej ali slej nas bodo hoteli ločiti. In sem tudi pričakovala to, da čim bo bila opcija, da naju ločijo, bo bilo to, da bo šel Nate prvi. Zakaj? Ker je vsem in puncam in fantov predstavljal dosti večjo konkurenco kot jaz. Jaz notri nisem šla zaradi tega, da bi pač zmagala, jaz sem šla notri zaradi izkušnje, ker me je zanimalo, kako pač poteka snemanja šova kmetije, kašno je, ker sem bila naprimer v Sanjskemu in v Sanjskemu je bilo tako 15-krat drugače. Hotla sem se tudi preizkusiti pač v tej vlogi, kako se pač znajdem na kmetiji, kako se znajdem med ljudmi, ki jim je prioriteta biti zahrbtni in lagat. Videla sem pač, da mi ni bilo za biti notri, ko je Nate šel domov, itak se mi je podaril svet, nisem tako več razmišljala o igri, nisem razmišljala več o taktiziranju, nisem razmišljala več o ničemer, samo še o tem pač, kdaj bom šla domov. Preden sem šla domov, v bistvu zdaj petek po televiziji, ko ste to lahko spremljali, jaz sem čez par dni imela rojstni dan. In jaz sem si res želela, da bova pač z Nejcem za moj rojstni dan skupaj in je bilo to še eden izmed večjih razlogov, tudi ki je pretehtal mojo odločitev, da grem domov. Če bi jaz najverjetneje ne bi imela notri v času snemanja rojstnega dneva, bi ostala še več. Ok, zanimivo. Komentar dolg 36 let. Ja, glede skozi moje oči je pa pač tako, da so različni pritiski noter, ki jih vi ne vidite. Tudi to je res. In tist žul, ki ga je imela Eva, to ni bil žul, ona je imela res pač od trgan prst. In glih niso bili najboljši pogoji, da oskrbiš to rano tam v unmu hlevu, ker je skozi neki prah in živali in vse ostalo in se hiter lov zagnoji in rata katastrofa iz te rane. In pač ona še kaj prišla ven po teh petih dneh, ki se je to zgodil, se je še kar ful poznal na prstu, niti ga ni mogla pokrčati, niti stegen, tako da pustite vi, kaj govorijo drugi, da je bil to žul, to ni bil žul, to je bila rana. Pa ne, da pretiravam, ampak bilo je tako, kar sem povedal. Ja. Zdaj pa dodala bi mogoče tudi še to, da pač je razlika gledati teh 45 minut na televiziji, ker itak bojo naredili tako, da bo bilo zanimivo za vas, za gledalce. Ful veliko komentarjev. To bo pa, gremo na naslednjo vprašanje. Ne, ker bi pač rada obdelala to temo in se jo zaključiš tega. Ajde, obdeli do konca, pa je to. Ne, još pa. Dekaj me pustiš. Pa povej do konca, ne, povej. Obdeli to zdaj. Dej tako. Zdaj ne vem, kaj sem hotela reči. Da, gremo na naslednjo vprašanje. Ne. Ja, pač, vi ne vidite, kaj se dogaja za kamerami. Ful vprašanje sem tudi dobila, kao, ja, itak nisi delala nič drugega, kot to, da si jokala. Pač, jaz sem delala zraven še veliko stvari. S tistim polomljenim prstom sem jim probavala vsaj, ne vem, poškodovanim prstom sem jim probavala dajati vsaj, če nisem mogla kuhati, če nisem mogla, ne vem, most, če nisem mogla karkoli delati v hlevu, sem bila na drugi strani pri drugih tekmovalcih, ki so živeli v hiši tisti teden in sem jim pomagala delati ograjo, kolikor sem pač uspela, tako da sem delala. Sem bila ena izmed tistih, ki dejansko smo delali. Pa bila si kuharca glavna. Ja. Ker smo videli na televiziji. Pač tako, tisti štrukli, to se je delalo vse skupaj ene 6 ur, se ne zajebavam. Če bi imela priložnost, a bi se vrnila nazaj, jaz bi se vrnil. A, to je kratko in nedavno. V času snemanja. Ja. Ja, najverjetneje bi se. Kdaj? V času snemanja, ko je še potekalo snemanje. Se pravi, če bi rekla, lahko prideš nazaj na tekmovanje, bi šla? Najverjetneje, ja. Ok, zanimivo. S kom sta se najbolj razumela? Jaz sem imel, pač mesta v najboljši luči ostala
Marcel pa Nik, tu z njima se še kar slišim zdaj. Hodimo ven, kavica, pijačka, debata. Z Nikom tudi veliko snemamo, kot vidite na TikToku pa Instagramu, pa tudi na YouTubeu. Tako da ja, Nik pa Marcel. Jaz sem se ujela z veliko večino. Itak Nik, Maja, Tjaša, jaz sem se tudi ful ujela z Igorjem. Čeprav verjamem, da se to ni videlo in da veliki večini ni všeč. Mogoče tudi po kakšnih izjavah meni ni bil cool, ampak to je del šova. No, ker smo pa glih pa Igorju, pa definitivno človek ni napačen. Daleč od tega. Daleč od tega, Igor je pokazal prav brez šele, ker so kamere šle stran. Pred kamerami je on glumil neki alfa moškega, glumil je neko persono. Tašen pač kot... Kot ga vidite zmerna, koliko je zmerna kamerah. Za kamerami je bil pa ful tako človek, ki se da z njemu pogovarja, človek, ki je razumen, človek, ki... Tako, bi ga lahko imel ob sebi tudi v real life-u, no. Mi da so predelala ful različnih tem, glede na to, da so imela neke stvari v življenju, te ta slabše stvari, zelo podobne, glede očeta in tako naprej. Tako da ja, Igor definitivno ni slab človek, ampak mogoče samo pred kamerami igra napačno osebnost, moje mnenje. Kdo ti je šel najbolj na živce? Tim. Ok, zanimivo. Men pa tako... Tim in Polona. Ok, men pa tako, po mojem, itak vsak igra svojo igro in ja. Ti ne more biti noben neki najbolj všeč, pa neki en, da ga najbolj sovražaš, ker nikoli ne veš, kdaj se vajna igra lahko predplete, pa skupaj pol odigrata naprej. Ampak, po mojem, noter sta mi bila tako in Tjaša in Tim sta igrala ful tako zahrbtno igro, ampak, kot sem že povedal, to je del igre. Tjaša se je pokazala pol, ko smo prišli ven, da je pač ful redu oseba in ka ima to trenerstvo in vse, tako da Tjaši lahko dan sam kar podol za vodenje igre, pa za prekrivanje skrite naloge, ki je postala gozdarka. Ja, da mi šel pa, pa kdo res tako na živce, je bil pa mogoče Igor pred kamerami, Igor za kamerami pa ne, je bil pa definitivno, tako sem že povedal, ful dober človek. Mi še kdo šel na živce. Pa tako, dragaj, ženske na splošno so mi šle malo na živce zaradi tega, ker so preveč govorile in že prvi dan, ko smo prišli tja, je bilo 1000 opcij, kako bojo nekoga vrgle ven, kakšna bo taktika, kakšen bo to, tisti nekateri fanti, ki smo delali plug, nas pač ni bilo zraven in ja, mogoče mi šlo to na živce. Pa to je bil tudi eden izmed razlogov po moje, da sem jaz prvo leto ven. Gremo dalje. Ali dobiš denar, če zmagaš? Ne. Nič ne. A imaš lah telefone? Prosim, folk, dejte malo klopet možgane. Telefonov ne moreš imeti, telefone ti poberajo takoj, kaj jih lahko. Pač niti in ure nimaš. Ni ur, ni telefonov, ni stika z zunanjim svetom, nimaš opcije poklicati staršev, pa karkoli prašati, ali pa poklicati otrok, pa prašati, če so dober. Tega ni, to ne obstaja. Noter si 24/7 od... od ponedeljka do petka in pa se začne nov teden. Se pravi... Ti si notri tudi čez realne vikende. Ja, mi vikendom ampak... nismo imeli. Ja, pač. Se pravi, je bilo ponedeljk, torek, sreda, četrtek, petek in pol je v real life-u sobota in nedelja. Mi smo imeli pa na mesto sobote že spet ponedeljk in nedelja je bila torek in vrš ponedeljk je bil naša sreda. In tako dalje. In tako dalje. Itd. Pika. A z zmagu? Ja. Po mojem, da nisem. Koliko dobiš plačano, če si na drugem mestu? To je pa čisto odvisno, kakšno dnevnico imaš. Kako hitro ste ugotovili, da obstajajo gozdari in da je Tjaša gozdar? Definitivno dobro vprašanje. To na začetku, dokler sem bil še jaz not in še naprej ste videli, da še nismo sploh pogruntali. Kako bo, boste pa videli v naslednjih oddajah resničnostnega šova kmetije. Kako ti je bilo na kmetiji? Iskreno, moje mnenje, bilo je super za kamerami, 15-krat bolj kukar pa pred kamerami, zato, ker ste videli res, kdo igra igra. Sorry, si sem ti rekel. Na zdravje. Kdo igra igro in kdo pač je tak človek, ki je. Bila je pa tudi ful velika razlika med tem, ker sem šel jaz gor do gozdarjev, ker sem pač izgubil vareni in šel do gozdarjev. Gor je bilo toliko vse sproščeno. Jaz sem imel feeling, kot da sem prišel nekam na kavico v Ljubljano in sem se z njimi štirimi dobil in mi malo pričamo, kaj se kje dogaja v lajku. Pač čist je bilo sproščeno, čist drugače, kar pa dol na posestvo. Kot je bilo na kmetiji? Čisto odvisno. Ups and downs. Ja. Ok.
Koliko časa je potekalo snemanje? Snemanje je potekalo okoli 2 meseca pa pol. Nekaj takega. Zakaj nisi izbral mod za dvoboj? Dobro vprašanje. Moči nisem izbral, ker sem se pač... Videl sem, da imamo Marcela na posestvu, vedel sem, da je tekmovalec prejšnje kmetije in sem rekel, bom jaz prostopil do Marcela in ga vprašal, kakšno je njegove mnenje glede dvobojev. In Marcel mi je rekel, da bi on izbral spretnost, ker ima lahko moč, ker ima lahko pri areni moč veliko vlogo sreča. In jaz sem rekel, ok, jaz ne igram na srečo, jaz sem človek, ki igra na skill ali pa pač na znanje. In sem rekel, bova videla, kdo je bolj spreten. Ampak nažalost tudi v areni, ki so se pomerila za, pač v spretnosti, je imela zelo veliko vlogo sreča, tako da jaz sem odletel po mlečni zob. Koliko denarja zaslužimo na dan, to se ne sme govoriti. Nažalost bi vam povedal, ampak to je v pogodbici napisano, da smo tiho. Tako kot kdo je zmagal in vse ostale vprašanja, ki jih pač ne smemo odgovoriti. Zakvan iz ene kure ukradu za najsenice? Ja, dobra ideja, drugače, ampak mi ni uspel je strpati v novrečo. No, folk popa, to je to. Če bi radi še kar kol zvedel glede kmetije, napišite v komentar. Lahko pogledate tudi TikToke moje odeve, napišete kar kol v komentar. Na Instagram lahko pogledate. Instagram Eva Luna, jaz imam Instagram Nate spod črta Abram. TikTok imam jaz Nate oziroma Nate Abram. Eva Luna ima pač Eva Luna, boste najdel. Za YouTube pa veste. Tako da ja, to je to folk. Bote v cveti, uživite v poletju in se vidimo naslednjo sredo ob 6. Čau!